Danes vas bom popeljala v enega za moje pojme najboljših krajev za dopust. To je Živogošče Porat, in sicer ta severni del. No, tule je že apartma, v katerem sem bila. To so apartmaji Legin, to je lepo gugalnik, kjer sem lahko v senci malo delala. Kar naprej je pa parkirišče in preko parkirišča je že prelepa plaža z lepo naravno senco z borovci. Na plaži je tudi en tak mali kafič, no, to sem bila v začetku julija. Sicer na trenutke je bilo že malo gužve, ampak v bistvu je to res lepa, prodnata plaža z kristalno čistim morjem in z lepo senco borovcev. Je pa kar precej dolga, tako da se še vedno najde prostor, Tule je moj sin snemal z dronom, kjer se vidi, kako lepa plaža je in kako lepo je morje tukaj. Se pa že na žalost gradi, in to mi je precej žal, ker to potem ne bo več obdržalo tega lepega, idiličnega kraja, mirnega, ker Porat je precej mala vasica, kraj, kjer človek še vseeno najde nek kos svojega mira. Živogošče je pa sestavljeno iz 3 krajev, to se pravi, to je Porat, Mala Duba in pa Blato. In to je približno, okrog 6-7 kilometrov samih prodnatih plaž. No, tule je tale mali kafič, kar se mi je posebej bilo všeč, da včasih pridejo te hlape mimo in zapojejo in potem naredijo res tisto pravo dalmatinsko vzdušje. Zdaj ta kafič nudi sladoled, nekaj te hitre hrane, hamburgerji so bili precej okusni. Pa tudi cene so bile precej solidne. Tako da mi je bilo res vse zelo všeč. No, imajo ti apartmaji pa tudi parkirišče precej veliko, kar je tu na Makarski rivieri zelo veliko vredno. No, tole je pogled proti Igranom, vendar se tja ne da priti po obali. Vmes je še FKK plaža, potem je pa skalnata plaža, in tako da do Igran lahko pridete samo po zgornji cesti. No, tule je ta vila, ki jo oglašujem, to je vila Ana, Porat, Živogošče. Ima tudi precej veliko parkirišče in lokacija je precej dobra. Malo je pa dražja ta vila. Vam bom prilepila te linke v komentarje, da se lahko ogledate, vendar pa mislim, da je vseeno to vredno za tak dopust, ker tale plaža je v resnici nekaj precej izjemnega. In tu tudi naprej so kilometri teh prodnatih plaž, ki so nalašč za vse, ki jim je všeč mešanica gorskega zraka in pa morskega zraka, ker takoj nad temi kraji je Biokovo, tu nad Živogoščem je gora Sutvit. Razgled iz te vile, kot vidite, je čudovit in tudi do te prelepe plaže je samo nekaj metrov. No, tule je pot v bistvu v kraj, v Porat. Tule so neki poljski apartmaji, ki jih boste na Google Maps tudi lahko našli, imajo precej ugodne cene. Pod njimi je ena taka še manjša plažica. No,
tule je zdaj cesta, ki vodi do tega, a ne. S tem, da se na tem posnetku ne vidi, tudi precej strmo in precej ozko in pač ja, dostop do teh apartmajev je še kar malo zahteven. Najprej je tule pristanišče in tudi zadaj večina apartmajev, ki jih boste iskali, se oddajajo tule zadaj za to mestno, mislim, vaško promenado, kjer ni plaže, čeprav je pa voda res precej čista in lepa. Tu je pekarna, se pravi, da je do te pekarne nekih 200 metrov. No, tule je bilo nekaj, kar nisem najbolj razumela, zakaj se gre. En kup smeti, ki jih je očitno neki domačin dal tja in potem je bilo tu nekaj humornega ali pa smešnega napisano, ampak ne vem, verjetno jih je motil ta kup smeti sredi mesta. Tu naprej je potem slaščičarna in tule je eno malo otroško igrišče. Kar naprej je pa ena precej dobra picerija, imajo odlične pice in tu sem smo večinoma hodili na pico, s tem, da pač to je bilo leto 2023, so pač cene solidne, tam 10-12 evrov pica, s tem, da je pač to na morju, a ne, in se splača, so bile res dobre pice, meni se ni zdelo to nekaj posebej predrago. Še naprej, v bistvu enih 200 metrov naprej je še en tak lokalna plaža s hrano. Tu sicer nisem bila, je pa bilo vedno polno, se pravi, da je verjetno so imeli odlično hrano. No, naprej še pridemo pol do neke hotelske plaže. Ta hotelska plaža je precej velika, hotel je tudi velik in ima del te plaže zagrajen za njihove goste. S tem, da je velik del pa normalno dostopen z precej dolgo prodnato plažo, z naravno senco odzadaj. To je prava igra narave, kjer je pač obalni pas z naravnim gramozom in pa idealen za neke precej mirne, solidne počitnice. Tu je pogled iz poti v trgovino, ki je pa precej strma. S tem, da ja, se splača, ker razgled tule je precej lep. To je ta hotelska plaža, se vidi. V ozadju je pa otok Hvarže, Sučuraj in ta druga, tam je pa že polotok Pelješac, se vidi v daljavi. In pa te njihove prelepe plaže. Kar mi je bilo precej všeč, je to, da v bistvu so tu kilometri lepih sprehajalnih poti, ki so lahko tudi kolesarske steze, lahko se peljete tudi s kolesom. Je okrog, 4-5 kilometrov najmanj, če ne več. Lepe poti ob morju, v senci, v miru, s tem, da so tukaj en kup lepih zalivov, kjer se lahko tudi okopate in pa ta lepa barva morja, čistega, senca borovcev. Meni je vsekakor bilo zelo všeč, posebej to, ker po recimo nekih 30-40 minutah pridete do enega takega pravega naravnega čudeža, to je plaža Velika Duba, ne, vidite to turkizno, modro-zeleno barvo morja in pa dolga, mislim, da je okrog kilometer dolga, prodnata plaža z senco borovcev, ki v bistvu segajo dobesedno v morje, da ste pod njimi, kakor bi bili v šotoru. En del plaže tukaj je tudi mivkast. Sem se da priti tudi sicer z avtom, je cesta,
ampak v bistvu je treba plačati tam pa, ker je eno malo parkirišče, je treba plačati parkirnino, ki mislim, da ni nekaj zelo malo. No, tukaj v bistvu imate absolutno kaj početi, mislim za Makarsko, za to Živogošče. Recimo lahko greste na zipline, tu čepi, potem ne vem, tu je skywalk Makarska, ki ima zelo lepo cesto, to je pravo doživetje, ko se peljete po tem Biokovem z čudovitim razgledom, sicer je precej strma in ozka. No, mi smo vzeli štirikolesnik in smo se s štirikolesnikom peljali na ta skyline, ki ima čudovit razgled in je tudi neko doživetje. No, tule na tej plaži Mala Duba je še en mali kafič z kavo, pijačo, z sladoledom. Na koncu te plaže pa čez hribček pridete v tretji del Živogošča, to je pa blato, kjer so tudi apartmaji, tudi jaz imam enega približno 100 metrov od plaže. Bom tudi prilepila link. To je pot do Male Dube, tudi tam imam en odličen apartma, 40 metrov od plaže. Bom tudi prilepila link. Tu odzadaj z te poti so pa v bistvu ena linija apartmajev in pa je pa to že kar dvigeno, ne, tu so stopnice do teh plaž spodaj. Ti apartmaji, ki so pa tule ob tej potki, so pa v bistvu vsi prva vrsta od morja. In ta pot je pa zelo tudi lepa. Ker vsekakor bom rekla, Dalmacija ima svoje čare. Vse jih ima Grčija, jih ima Španija, jih ima Italija, jih ima Tunis, jih ima Egipt, ampak jaz se vseeno najraje vračam nazaj, ker recimo sence mirnih kotičkov je v Španiji ali pa v Grčiji precej težko najti. Tu pa še vseeno vedno najdeš nek mali kotiček z kristalno čisto vodo, ki te v bistvu prav vabi, da zaplavaš kar za Grčijo, recimo ne morem reči za vse, da je povsod bila taka lepa voda. In ja, preden da pridete sem, to pomeni, ne vem, 2-3 ure, oziroma 1-2 uri več po avtocesti, ampak jaz mislim, da se to vsekako splača, ker kot prvo so tudi cene nižje, pa jaz bom rekla, prava barva morja se začne tam nekje pri Splitu, pri Omišu, kjer morje dobi res tole prelepo barvo, no pa tudi tukaj otok recimo jo ima. No, ob tej plaži, mislim, tem obalnem pasu, je pa en kup še takih skritih plažic. To sicer ne vem, kako se imenuje, ampak par kilometrov ob cesti, ko vidite avtomobile parkirane, je prav gotovo spodaj en tak mali biser, ne, ker na posnetkih se to ne vidi. To je impozantno, to Biokovo, ki se dviga nad temi plažami. In pa voda, ne, voda je v resnici kristalno čista. In pa prav vabi. No, tole je pa recimo posnetek, ki ga je tudi naredil moj sin, prelepega sončnega zahoda nad Živogoščem, nad Boratom. Tukaj so igrane, ki mi sicer niso bile, ne vem, kako všeč sam center, ker ni sence na plaži. Je pa za tem hribčkom ena čudovita, prav taka eksotična, nenavadna plaža, precej dolga, ki je nisem mogla slikati, ker sem bila s supom tam. Mi je pa bila zelo všeč.
V glavnem, jaz vas vsekakor vabim, verjetno mislim, da vam sploh ne bo žal, ker tu je kaj početi, plaže so prelepe in ja, spodaj imate pa linke za te apartmaje, ki jih jaz oglašujem. Vsekakor vam pa želim odličen dopust.